resnici, jaz seveda ne želim v svojem delovanju gledati preveč nazaj, pa kdo je kaj naredil, pa kdo kaj ni naredil. Kazati s prstom, da imamo svoje predhodnike. Zdaj, ko tako poslušamo, praktično ni več nikoga, ki bi to akto kopiral. Nikoga v tej dvorani očitno, ki bi to akto kopiral. Se lahko postavi vprašanje, kako je mogoče, da smo prišli do sebe. Da smo danes to tukaj, da se na njej pogovarjamo. Jaz imam tu zdaj cel dokumentov, ki sem jih dobil od sodelavcev, ki pa piše drugače, ne? Da urad za intelektualno razvijanje kopira akto, ne? Iz avgusta, ne tako dolgo nazaj. Ne? Tako da očitno bomo morali te postopke v prihodnje tudi urediti, da do takih nesporazumov ne bo prišlo. Lahko bi še kaj drugega pokazal, tudi deklaracija o usmeritvah za delovanje Republike Slovenije v institucijah Evropske unije za obdobje januar 2020-2021, tudi ki piše na kopiranem aktu. Torej, očitno ti postopki, ki jih imamo, niso ustrezni. Morda tudi na nivoju Evropske unije, da lahko pride na mizo sporazum, ki je tako, kot je nekdo dejal, dejansko ne sporazum, oziroma sporazum, na katerem je niz, ne, nekaj več. Slišim, Evropska komisija govori o desetih nesporazumih, da te sporazum. Torej, kot sem dejal še enkrat prave, podčrtam, vlada je sprejela to, kar je, sicer v tej fazi še neformalno, ratifikacija se prekine, se zamrzne in to je to. Kakšni bodo seveda koraki naprej, verjetno v smeri, tako bi zadeve kažem.